Dober dan in dobrodošli na novinarski konferenci po 192. seji vlade. Prvi bo predstavil sklepe minister za notranje zadeve Branko Zlobko. Izvolite. Zakon o zagotavljanju ukrepov za javne varnosti je bil sprejet zaradi tega, ker ljudje od vlade pričakujejo red, stabilnost in pa pravičnost. Danes je bilo na vladi predstavljeno poročilo strokovnega sveta tega zakona in več o tem bo povedal predsednik dr. Branko Lobnikar. Samo poročilo iz 29. člena dotičnega zakona pa je v pripravi in bo predstavljeno na eni od naslednjih vlad. Hvala. Hvala. Bo minister počakal, da gospod Branko Lobnikar, ki vodi strokovni svet vlade za evalvacijo tako imenovanega Šuterjevega zakona, predstavi preliminarno poročilo in potem bo lahko minister tudi še odgovoril na kakšno vprašanje, če bo treba. Izvolite. Hvala lepa. Zakon o nujnih ukrepih za zagotavljanje javne varnosti je bil sprejet zaradi tega, da bi presekal gordijski vozel neučinkovitosti in zmanjšanje legitimnosti na področju zagotavljanja javne varnosti. Tisto, kar lahko z vidika strokovnega sveta vlade za evalvacijo izvajanja tega zakona rečemo, da zakon po parih mesecih delovanja kaže nekatere učinke, ki so po eni strani procesne narave. Gre za jasno okrepljeno sodelovanje različnih deležnikov, resorjev, ki součinkujejo pri zagotavljanju javne varnosti. Gre za boljše delovanje vzgoje, izobraževanja, sociale, zaposlovanja, finančne uprave in delovanje policije. Zakon pa kaže že tudi prve in to pozitivne učinke, tudi na vedenjske in varnostne izzive, čeprav je za končno ugotovitve po parih mesecih delovanja zakona še malo prezgodaj. Naj izpostavim nekatere aktivnosti, ki so bili do sedaj že izvedene in kažejo potem večjo stopnjo učinkovitosti delovanja na področju zagotavljanja javne varnosti. Ministrstvo za vzgojo in izobraževanje je opravilo nekaj aktivnosti, od okrožnic in usmeritev šolam z romskimi učenci, sestanki z ravnatelji na teh območjih ter jasno identifikacijo potreb. Ključno na tem področju je bilo v tem, da gre za potrebo po celovitem, sistemskem in multidisciplinarnem pristopu, ker je samo na ta način mogoče naslavljati izzive. Oblikovane so bile delovne skupine, določeni jasni akcijski načrti ter izvedena usposabljanja, ki so resnici na ljubo nadaljevanje že aktivnosti, ki so bile prej narejene. Inšpektorat Republike Slovenije za šolstvo je okrepil svoje delovanje. V obdobju od septembra preteklega leta do konca januarja je prejel 138 predlogov za uvedbo suma prekrška zaradi neobiskovanja pouka in sicer gre za v povprečju 127 ur neobiskovanja pouka. Okrepil je delovanje, zaključuje postopke, sodeluje z šolami z največ tovrstne problematike ter zagotavlja učinkovito izvajanje vseh teh postopkov. Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve je izvedlo več različnih aktivnosti. Eno od teh je aktivnost tudi vključevanje pripadnikov romske skupnosti v javna dela. Pri občinah z evidentiranimi romskimi naselji je teh vključitev kar nekaj in sicer v letu 2026 je 77 pripadnikov romske skupnosti v 23 občinah bilo vključenih v izvajanje javnih del. 18 takšnih vključitev izvajajo tudi same občine. Tisto, kar je potrebno povedati, poleg omenjenega je tudi delovanje finančne uprave Republike Slovenije, ki izvaja aktivnosti v skladu z 8. členom zakona o nujnih ukrepih za zagotavljanje javne varnosti. V tem času je FURS nadgradil informacijsko
tehnologijo na takšen način, da se izvršbe denarne socialne pomoči izvedejo samo za tiste, ki so večkratni ponavljavci prekrškov v preteklih 2 letih in se izvršbe ne izvajajo za družinske člane, otroka ali druge, ki v to skupino specialnih povratnikov ne spadajo. Izvedenih je bilo 1900 tovrstnih sklepov in izterjanih za slabih 135.000 evrov glob. Vzporedno s tem je Finančna uprava Republike Slovenije skupaj s slovensko policijo izvedla skupne akcije. Na območju jugovzhodne Slovenije je bilo zarubljenih 47 vozil z ocenjeno vrednostjo malo manj kot 59.000 evrov. Na kraju pa je 8 dolžnikov poravnalo za nekaj več kot 14.000 evrov svojega dolga in do rubeža ni prišlo. V februarju je načrtovanih še 11 tovrstnih akcij. Slovenska policija poroča, da je v skladu z 12. in 13. členom Zakona o nujnih ukrepih za zagotavljanje javne varnosti, ki je dekriminalizirala tatvino in poškodovanje tuje stvari in jih spremenila v prekršek, uspešno izvedla nekaj več kot 1200 postopkov in jih tudi pripeljala do konca. Tisto, kar je potrebno zraven dodati, je, da je v tem obdobju se je zmanjšalo število kaznivih dejanj za 1/3 in zelo pomembno je, da je v tem obdobju za 1/2 manj oškodovancev kaznivih dejanj. Slovenska policija pa svojim lastnim delovanjem tudi poroča o več izvedenih ukrepov. Na ta način se je dejansko ukrepila varnost in predvsem občutek varnosti, kar je pretekli teden potrdil tudi načelnik Policijske uprave Novo mesto na sestanku, ki smo ga imeli na mestnem svetu mestne občine Novo mesto. V povezavi z jasno določenimi policijskimi pooblastili, ki izhajajo iz Zakona o nujnih ukrepih za zagotavljanje javne varnosti, je bila izvedena tudi ena varnostna akcija na varnostno tveganim območju, in sicer na območju Policijske uprave Novo mesto je bilo kontroliranih 101 vozilo, 115 oseb, izdanih je bilo 18 plačilnih nalogov ter 8 opozoril, je pa policija to varnostno akcijo lahko uporabila tudi za poglobljen pogovor o varnosti z prebivalcem na tem območju. Naj omenim samo še eno pooblastilo, ki izhaja iz tega zakona, in sicer vstop in pregled prostorov po 16. členu tega zakona. Izveden je bila samo ena takšna naloga oziroma en takšen vstop in zaseženo sta bili 2 pištoli. V povezavi z vprašanjem krepitve javne varnosti je treba omeniti tukaj še zakon o spremembi zakona o orožju, ki je dekriminaliziral oziroma naredil abolicijo oddajo ilegalnega orožja. Tisto, kar smo lahko ugotovili, je, da je veliko prebivalcev Republike Slovenije oddalo zelo veliko nelegalnega orožja, pa ne samo kosov orožja in municije, oddane so bile tudi resne in nevarne eksplozivne sredstva, vključno z ročnimi bombami, kar na nek način kaže to okrepljeno tudi varnostno situacijo v Republiki Sloveniji. Naj zaključim to poročilo, s katerim se je seznanila danes Vlada Republike Slovenije. Strokovni svet za evalvacijo tega zakona bo nadaljeval svoje delo, ki bo rezultiralo v predlogih sistemskih sprememb na tem področju, kar pomeni, da se bodo naloge, pooblastila in ukrepi iz tega zakona o nujnih ukrepih za zagotavljanje javne varnosti potem transformirali v spremembo področnih zakonodaj. Hkrati pa zelo verjetno najavljamo
predlog novega zakona, zakona o javni varnosti, ki bo to področje součinkovanja različnih institucij za zagotavljanje varnosti in krepitve občutka varnosti potem postavil na nek sistemski nivo. Tisto, kar lahko z vidika skupine za evalvacijo tega zakona ugotovimo, je, da se je po sprejemu tega zakona okrepila učinkovitost na področju zagotavljanja javne varnosti, s tem tudi občutek pravičnosti ob pogoju zakonitosti delovanja in sorazmernosti uporabe policijskih pooblastil. Hvala lepa. Hvala. Novinarska vprašanja zastavite v mikrofon. Izvolite, Enisa. Dober dan, Enisa Brizani, Televizija Slovenija. Lahko samo še pojasnite, a ti podatki o zmanjšanju števila kaznivih dejanj in povečanju občutka varnosti veljajo za samo to ožje varnostno obremenjeno območje Novega mesta ali celotno Dolenjsko in Posavje? Za celotno Slovenijo. Ker tudi zakon velja na območju celotne Slovenije. Tudi izvajajo se policijska pooblastila, ki izhajajo zakona o nujnih ukrepih za zagotavljanje javne varnosti na območju celotne Slovenije in ni prostorsko ali kako drugače targetiran. To potem ne nujno lahko pomeni, da situacija v Novem mestu in tukaj na Dolenjskem in Posavju ni toliko boljša. Ne, ravno nasprotno. Kot sem omenil, bil sem na seji mestnega sveta mestne občine Novo mesto, kjer sta poročilo podala komandir policijske postaje ter načelnik policijske uprave. Na vseh področjih se je absolutno zmanjšalo število kaznivih ravnanj. Poročajo tudi o večji stopnji občutka varnosti. Edino področje, kjer je še vedno izziv na območju policijske uprave Novo mesto, so prometne nesreče, v katerih so udeleženi vsi prebivalci, ne samo prebivalci romskih skupnosti. Hvala. Še kakšno vprašanje? Če ne, se zahvaljujem obema sogovornikom in vama želim lep dan. Zdaj se mi bo pridružil minister za naravne vire in prostor, Jože Novak, ki bo predstavil pomembno odločitev za to območje, kar izvolite, minister, in sicer je vlada obravnavala predlog sklepa o pripravi državnega prostorskega načrta za jedrsko elektrarno Krško 2. Izvolite. Kot vam je znano, je junija lansko leto Ministrstvo za okolje, podnebje in energijo podalo uradno pobudo za izdelavo DPN-ja. 4-mesečna javno razpravo smo dali, takoj o pobudi. To je namreč po zakonu dogovorjen obdobje, da se v zelo zgodnji fazi vključijo vsi akterji, ki jih to področje zanima, v razpravo. Lahko ugotovim, da je javna razprava potekala intenzivno vse 4 mesece, da je bilo približno 50 pripomb, skupin pripomb, da so tudi dali nekatere pobude, predloge v zvezi s tem in na podlagi vseh teh ugotovitev, ki smo jih dobili, bomo rekel, v tem delu ugotavljamo, še posebej po včerajšnji seji občinskega sveta Krško, da je podpora projektu, bomo rekel, narejena, da so gospodarski subjekti imeli predloge, predvsem v smislu podpore in koristi, po drugi strani pa tudi malo skrbi, ker bo veliko delavcev in zaposlenih v tem delu, da so nevladne organizacije pojasnile, da bodo naprej spremljale pripravo energetskih strategij v Sloveniji, tudi same tehnoloških in drugih vprašanj, ki se bodo nastavljali, da je bilo predvsem v lokalnem okolju več vprašanj in pobud o lokaciji, premestitvi lokacije, morda na kakšno drugo področje zraven Krškega, nihče pa, da bi šlo to izven Krškega, vsi želijo na tem mestu, in kako bo z začasnim obratovanjem času gradnje in kje bodo delavci nastani in tako naprej. Vse to načrt, bom rekel, v tej pobudi že predlaga. Ravno tako je razvojna agencija v Posavju želela, da se vključuje tudi pri delovanju in pripravi regionalnih zadev. Danes je torej formalni sklep o pričetku priprave. Torej mi smo zdaj v začetni fazi, da se celoten postopek šele prične, tako kot je v skladu s predpisom, in da je ta dialog, ki je bil vzpostavljen v predpripravah, zdaj tudi, bom rekel, stekel. Računamo v nadalje,
da bo potrebno izdelati, tako kot smo predvidevali, tudi v teh vprašanj, ki smo dobili danes, smo še nekaj dopolnili, preko 30 strokovnih podlag različnega tipa, da je to priprava teh dokumentacije in teh podrobnosti, ki jih je tudi želela ne samo investitor sam, ampak tudi strokovna in druga javnost za svoje odločanje, pripravljeno v letu 26 in 27. Po tem postopku je predvideno, da bo leto 27 tudi javna razgrnitev teh načrtov in takrat bo sigurno javnosti dano mnogo več jasnosti okrog tega projekta in da bo po takem postopku, kot predvideva zakon o urejanju prostora, v letu 28 možno sprejemati, obravnavati in sprejeti tudi ta državni prostorski načrt. Ključno pa je, da je vlada se odzvala tudi na ta del, da je seveda še vedno stališče in predlog vlade, da se bo izvedel referendum, ki pa bo lahko na podlagi teh tako dopolnjenih gradiv in tako jasnih, bom rekel, odločil tudi možno odločati skoraj gotovo takrat, ko bo tudi ta postopek in proces zaključen. Kar pa pomeni, po letu 28 se lahko začenja operativne stvari in vse ostale za naprej. Enisa. Danes ste govorili po programu seje vlade tudi o pripravi modela financiranja projekta JEK2, pa me zanima, če je na tem področju kaj novega, je že mogoče znano, kako bi to se financiralo, če bo projekt potrjen. Pa hkrati tudi še to vprašanje, prosim, regija pričakuje tudi obenem sprejetje posebnega razvojnega zakona, ki bo vsa ta področja, ki bodo zadevala regijo, od infrastrukture do zaposlovanja in stanovanja in tako naprej, posebej zaobjel. Ja, tako velik projekt za regijo pomeni istočasno razvojno priložnost. Istočasno bo seveda v času gradnje sigurno, ko pride do nje, lahko zelo obremenjeno, kasneje pa pride seveda tudi na ta način, da se vse kompletna infrastruktura, ki je potrebna tako za samo nuklearko, kot tudi prilagajanje naselja, kot tudi nova delovska naselja, ki bojo tudi z lokalno skupnostjo opredeljena, usklajena. Mi smo že v tej fazi, je pobudnik dal nekaj predlogov. Jaz si predstavljam, da bojo ta delovska naselja kar temeljita podobno kot kje drugje, ko se kakšno v času gradnje, kot začasne objekte za delovišče, morda tudi potencial za stanovanjsko gradnjo ali pa kasnejšo uporabo za stanovanje tako zaposlenih kot pa tudi mladih. Jaz pričakujem, da bo to prednost. Druga stvar, ja, dogovorili smo se, da bo tudi pripravljen regionalni razvojni program v tistem času in obdobju in predvidevam, da bo tudi razgrnjen v tistem delu. Jaz mislim, da ta dialog dobro, da se je začel, bomo lahko vse skupaj lahko opredelili. Dogovor da, tudi razvojni program bi je sočasni del. Danes smo imeli tudi poročilo o tem, kakšne so možnosti in kakšni so koncepti možnega financiranja. Vlada se je samo seznanila z možnimi oblikami. Ugotovljeno je tako, da so najracionalnejši tudi tisti z lastnim vlaganjem in tako naprej, ampak podrobnosti okrog tega bo s nastankom projekta, ko bodo tudi znane končne številke, bom rekel opredeljen in takrat določen. Danes nismo zaključili nobenega od teh, ampak smo se seznanili z možnostjo vse od tega, da bi zasebniki lahko zasebni kapital gradil ali pa za državno investicijo in je bilo dobrodošlo, da tudi sami zborome je tudi najracionalnejši način. Še kaj? Hvala lepa, minister. Hvala lepa. In zadnjega k besedi vabim ministra Aleksandra Jevška, ki bo predstavil sprejet program razvojnih spodbud za obmejna problemska območja v obdobju 2026 do 2029. Izvolite. Hvala lepa, pozdravljeni vsi. Danes je vlada sprejela program financiranja obmejnih problemskih območjih za obdobje 2026-2029. Program razvojnih spodbud za obmejna problemska območja se sprejema po izteku programa 2022-2025 in naslavlja demografske izzive na obmejnih problemskih območjih ter z namenom oživljanja razvoja obmejnih problemskih območjih. Na območju Posavja spadajo pod tako imenovana obmejna problemska območja občine Bistrica ob Sotli, Brežice in Kostanjevica ob Krki. Nabor ukrepov programa bodisi neposredno ali pa posredno
naslavlja izzive nadpovprečnega staranja prebivalstva na obmejnih problemskih območjih, odseljevanja mladih, slabšanja stanja dostopnosti prebivalstva do javnih in tržnih storitev, nižje produktivnosti podjetij in slabšega konkurenčnega položaja gospodarstva. Za ukrepe programa na teh območjih je v obdobju 26-29 načrtovanih 79,9 milijona evrov nepovratnih sredstev in 76 milijonov evrov povratnih sredstev, torej skupaj 155,9 milijona evrov. Za projekte podjetij je namenjeno 78,6 milijona evrov in za projekte občin 77,3. To, kar je posebnost programa, je obnova planinskih objektov uvrščenih na seznam Planinske zveze, ki je namenjen tako energetski sanaciji, kakor tudi obnovi bivalnih, sanitarnih in drugih notranjih prostorov v planinskih objektih. Torej, gre za program in sredstva, ki jih pretežni meri zagotavlja Ministrstvo za kohezijo in regionalni razvoj, druga ministrstva pa večinoma sodelujejo z dodeljevanjem dodatnih točk v merilih pri razpisih. Z temi ukrepi poskušamo vsaj deloma nadomestiti nezadostno in pa razvojno ogroženost obmejnih problemskih območij. Rad bi pa povedal, da, kot veste, smo prejšnji teden v parlamentu, je parlament sprejel zakon o skladnem regionalnem razvoju, sledimo tudi strategija skladnega regionalnega razvoja, ki prav tako naslavlja območja, ki so manj razvita v Sloveniji. Hvala. Ne vem, da bi lahko kaj povedal o tem razvojnem zakonu, ki ga regija Posavje pričakuje ob gradnji JEK2, kdaj bi bil sprejet, je že v pripravi? Mogoče spada to pod vaše ministrstvo? Ministrstvo kohezijo in regionalni razvoj je eden od nosilcev tega zakona. Delovna skupina je sestavljena, pripravljamo koncept in ko bo koncept pripravljen tako daleč do izhodišč, bomo o tem seznanili tudi vlado, ki bo ta izhodišča sprejela. Imamo pa, moram reči, kar širok nabor ukrepov že pripravljenih, ker imamo, lahko rečem sedaj, pa že kar nekaj izkušenj pri razvojnih zakonih, tako po Murskem razvojnem zakonu, Saša regija, zakon je bil sprejet v parlamentu prejšnji teden, tako da imamo izkušnje in vemo, zakaj se gre. Kdaj bi pa lahko bil pripravljen do te mere? Jaz mislim, da je realno pričakovati, da v drugi polovici letošnjega leta. To je to? Se zahvaljujemo tudi mi in vsem želimo lep dan. Nasvidenje.